Zima prihaja. Ogrevanje je drago in pogosto tudi zamudno opravilo. Vaša denarnica po zimi vedno dobi luknjo. Obstaja rešitev za vaše težave. Solarni zračni grelec. Solarni zračni grelec s pomočjo sonca ogreje svež zrak in ga vpihuje v vaš dom. Res je, s pomočjo sonca lahko vaš dom ogrejete in hkrati prezračite, ter obenem prihranite zajeten kupček denarja. Montaža je preprosta. Izberite steno, ki je čez dan izpostavljena soncu, ter nanjo pritrdite naš sončni zračni grelec. Brez skritih obratovalnih in vzdrževalnih stroškov. Naš grelec vam bo zvesto služil najmanj 20 let. 20 in več let prihrankov do 40% vam lahko predstavlja simpatične dodatne počitnice vsako leto. Soler, sončni zračni grelec, spustite sonce v vaš dom. Skoraj smo pozabili, naš sončni zračni grelec poskrbi tudi za to, da je vaš zrak vedno svež in filtriran, tako da vam in vaši družini ne bo treba nikoli več skrbeti o vlagi, alergenih ali onesnaženem zraku.